Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 49. epizodo podcasta Goreči grm. V njej je moj gost Marko Balažic, mož in oče štirih otrok, ki bo v prihodnjem letu dopolnil 40 let. Marko je predsednik Slovenske ljudske stranke. To je danes sicer zunaj parlamentarna stranka, v 90. letih in že prej, predvsem pred drugo svetovno vojno, pa je močno krojila slovensko politično zgodovino in je bila najbrž največja stranka v slovenski zgodovini nasploh. Preden sem se lotil snemanja te epizode, se mi je po glavi motalo predvsem eno vprašanje. Kaj je v človeku, da se na vrhuncu svojih fizičnih moči spusti v neko tako tvegano situacijo oziroma službo oziroma na tako tvegano delovno mesto, kot je oživljanje politične stranke, ki je že tri mandate ostala izven parlamenta. To gotovo ne more biti samo politični oportunizem, za politični oportunizem namreč obstaja veliko več drugih manj tveganih poti. Skozi epizodo pa sem ugotovil, da je bil Marko v vseh dosedanjih situacijah tisti, ki je povezoval zelo različna mnenja. A se pri tem nikoli ni stalil z nekim brezbarvnim povprečjem, ampak je vedno ostal zvest svojemu svetovnemu nazoru. No, danes, ko smo ponovno pri družbeni tematiki, vas po dolgem času zopet vabim, da pokukate na portal razgledan.si, na katerem se zdaj poleg 23 zelo zanimivih lekcij oziroma učnih enot nahaja tudi že 11 kratkih učnih videoposnetkov. To so take animirani filmi, animirane risanke na temo, na primer, kaj je populizem, kako ustanoviti državo v manj kot 5 minutah in podobni. Res pokukajte na razgledan.si in se tudi naročite na obvestilnik portala razgledan.si, da boste vedno obveščeni o novih zadevah. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Marko, dobrodošel v Gorečem grmu. Pozdravljen, Matej, in najlepša hvala za vabilo. Zelo z veseljem. Rad vedno gostim stare prijatelje. Lahko nama tako rečem, no, upam. Seveda, drži. Eden mojih zadnjic sem razmišljal ravno ob vabilo na podcast, kdaj so se najene poti prvič srečale, pa se mi dozdeva, da je bilo enkrat v kafe teatru, ko si v bistvu vodil neko delavnico, tako pa mislim, da je že skoraj 20 let tega. Dokaj malo se pa videva, odkar si na čelu tradicionalno ene največjih slovenskih strank, Slovenske ljudske stranke, ki sicer izven parlamentarna, pa si pol šlok misli, mogoče sej ni tok dela s tem, no, ampak to je tvoj full-time job, ne? Ja, zdaj od januarja je to moj full-time job. Je pa tako v življenju, vedno, ko se lotiš izzivov, je vprašanje, ali boš šel delati z levo roko, ali greš pač s polno energije. No. In mislim, da, pa to sem že večkrat pokazal v življenju, da česarkoli sem se lotil, sem se ponovat lotil s polno energije in tudi ta projekt je takšen. Drugo leto, ne, bo 40 let star, če prav vem. Ja, drugo leto drži. Sarajevo 84. To in Vučko in spomini, ja. Teh sicer nimaš, ne? To ne, se spomnim, sem imel pa eno blazino, kjer je bil ta volkec gor in mi je bila zelo ljuba v otroštvu. In sta imela isti letnik rojstva. In sva imela isti letnik rojstva, ja. Do 40. leta se ti je družina že kar razširila, 4 otroci. Začel si pa že zelo zgodaj, ne? Kdaj si postal oče? Pri 26. sem dobil prvega otroka. Mogoče zgodaj, če primerjamo poprečje par let nazaj, mogoče niti ne tako. Ob koncu študija, ob koncu teh procesov, ko se nekako formiraš, smo kar skočili v to zgodbo. Moram pa tudi ti si mogoče pozabil omeniti vsen omaž moji ženi, ki me je našla dovolj hitro, očitno dovolj hitro tudi stabilizirala in konstituirala in mislim, da so se zelo dobro ujela in rasla skupaj. Če te podpore doma ne bi imel, če v bistvu tega stebra ne bi imel, tudi verjetno ne bi imel toliko otrok, kot jih imam, oziroma bi bila pot malo drugačna. Tako je, a moški včasih o tem veliko več govorimo, kot pa se zares potrudimo. To je vedno tako, sej klasično v življenju.
Kar me pa zanima za prvo res ta pravo vprašanje, pa kako ti uspe vse to usklejevati? So izzivi, tako kot sem rekel, zelo sem hvaležen ženi, tudi predno sem šel na to pot, kjer sem danes, oziroma politično pot, sva imela zelo dolge pogovore na to temo in sva nekako prišla do tega, da je to neka stvar, ki jo moram poskusiti, da je neka stvar, ki me v bistvu kliče, da je tudi neka stvar, na kateri lahko naredimo precej dobrega. In moram reči, da sem ženi zelo hvaležen, da je ta klic oziroma to moje poslanstvo razumela. Je pa res, da je z obeh strani potem kar nekaj odrekanja. Posledično pa še mogoče težava političnih strank je v tem, da ljudje so dopoldne v službi, popoldne se imajo pa čas ukvarjati s politiko, kar pomeni, da je precej večerov tudi takih, ki so temu namenjeni. Se trudiva, da iščeva tiste svoje momente skupaj in da tiste momente, ki jih mava, čeprav jih mogoče malo manj, probava izkoristiti, kar se da. Zanimiv mi je bilo, ko si rekel, da so bili dolgi pogovori, zdaj ne vem, a si to simbolno rekel, ali so bili res tako časovno dolgi, ker kolikor ni to preveč osebno, kaj mogoče... je to pa razločevanje skupno, ali prepričevanje žene, da je to klic, a moraš dobro argumentirati, da je to res božje v tebi, da greš v tako izpostavljeno stvar, ne, pol postaneš tudi skozi bolj medijski človek, tudi žena skozi bolj izpostavljena, ali so to prebijanje strahov, kaj je funkcija takih pogovorov? Mogoče dolgi, globoki, sej tukaj je marsikjer pridevnik bi pasal zraven. Ne, jaz mislim, da pred vsako veliko stvarjo oziroma pred vsakim velikim projektom, če to lahko tako imenujemo, se moraš iskreno pogovoriti. Če nista oba, ki to do določene mere podpirata, boš ostal na koncu sam in vse vemo, kako je na življenjski poti, če se znajdeš v določenih velikih stvarih sam. To nikoli ni dobro. Je določena izpostavljenost, tudi družine in je treba biti pomirjen s tem, da kako na kak način to reševati, na kak način to poteka. Je pa na koncu, no, moram reči, da mi je najbolj ostal v glavi stavek, sej mogoče mi ni najbolj všeč, ampak razumem, zakaj moraš to početi, razumem, kaj lahko narediš in imaš tukaj polno mojo podporo zaradi tega. Tako da gre za neko iskanje, bom rekel, tega skupnega imenovalca in mislim, da sva ga našla, no. Oziroma mogoče malo na ta način, kot jaz slišam včasih od svoje žene, ne, da ja, sej vem, sej sem te že spoznala tazga in že ves čas in si mi bil tudi na začetku všeč za to, kar si bil tak. Ne. Ja, ne gre eno brez drugega in mislim, da sem tudi ta stavek že slišal prej. Ja. Ker te odnosi so vedno takšni, ne, partnerski. Na začetku se spoznaš, se zaljubiš v nekaj, kar je zelo drugačno od tebe in ti je tisto ravno všeč, ker ti predstavlja neko obljubljeno deželo. Ne, če zdaj v metaforiki, potem te pa ravno te stvari začnejo motati. Ne, in moškega pri ženski in ženske pri moškem. Ne. Ja, odnosi so nedvomno, gre pri vseh odnosih za delo in koliko energije vlagaš oziroma kako iskren si pri tej energiji, ki jo vlagaš, toliko boš tudi dobil potem ven, vem, da se sliši malo grdo, ampak se mi zdi brez nič ni nič, no. Ti si politolog, ne, FDV-jevc v zgodnih 2000-ih. Tam nekje, ja, tam nekje, ja. Si se šolal in zelo pogosto najbrž taki novopečeni politologi grejo v študij politologije zaradi politike, da bi bili mogoče nekoč politiki ali kaj tazga, ampak tebe je pol pot vodila kar nekaj časa zelo stran od aktivne politike. Si bil tudi ti tak študent, ki si želel srku to politiko dnevno? Ali ne, nekako? Nikakor ne. Mene je pot, tudi politologija ni bila moja prva izbira. No. A ja? To je tudi treba javno povedati, ampak nekako je organsko zraslo, nekako smo organsko prišli do tega. Moram reči, da me je to družbeno delovanje vedno zanimalo, tako da ta afiniteta je bila. Klasično sem imel pa mogoče eno drugo težavo prej in sicer, da me je zanimalo pa preveč stvari v življenju. Bom rekel, v tisti puberteti, ko ne znaš sprejemati teh odločitev dovolj koherentno, pa se sprijazni s tem, da so stvari, ki jih boš počel celo življenje, je bilo veliko zanimanj, zato bom rekel, smo malo plavali nekaj časa v tem bazenu in preizkušali različne stvari. Ampak, kaj tudi študijo si več probovali? Ne v tem smislu, ampak delovno pa področja pa vse te stvari. Ja, ja. Potem, ko se pa nekako vneseš, oziroma ko nekako bolj veš, kaj hočeš, pa se pomiriš sam sabo, predvsem s to odločitvijo, kaj bi rad počel, pa nekako ugotoviš, da je bila neka pot začrtana, tako da mogoče malo ponižnosti pa malo zaupanja tudi ne škodi. Vse stvari, ki sem jih počel do zdaj, no, moram reči, da so me nekako oblikovale v osebo, kakršna sem, in mi dodale neka znanja, ki mi danes pridejo prav. Predvsem je pa
v življenju še nekaj drugega bolj pomembno, če se mora za nekaj res potruditi, da ti ne pade samo od sebe in mogoče je tukaj ravno ta napačna predispozicija, da marsikomu, ki gre to študirati, so te stvari naravne in se kar zgodijo samo od sebe, potem stvari ne ceniš dovolj dobro. Niti se ne poglobiš v njih, niti ne veš, kaj bi s tem zares rad počel. Je tukaj večja priložnost, da bo tvoj ego mnogo prej prevladal oziroma, da ne boš znal tistega, kar bi res naredil rad postaviti na prvo mesto. Pa si pripravljen z mano deliti kaj pa s poslušalci te blodnje, te iskanja, kaj so bile tiste opcije, ki so se pol izkazale, pa zaradi česa, najbrž zaradi nekih pol mini padcev ali pa naveličenosti, ali česa se pol izkažejo, da niso to ta prave? Ja, naveličenosti, verjetno je to, kar pravi izraz. Jaz sem zelo tak človek, no, se to verjetno ni skrivnost, da res, če me nekaj motivira oziroma, če me nekaj res zanima, najdem motivacijo. Potem, ko pa, če me pa kaka stvar izrazito ne zanima, pa to motivacijo zelo težko dobim. Če zapadam enkrat v določene procese, ki so izjemno ponavljajoči oziroma, da pride preveč monotomije v sam proces, me te procese enostavno nehajo zanimati. Sem tak, da rabim nekaj novega, spoznavanje nekaj novega, iskanje nekih novih stvari, učit se, praktično učečim umja. Ko začutim sam, da nazadujem, potem mi ta stvar izrazito ni všeč in se probam potem umakniti. Tako da nekih takih stvari sem imel, malo sem, bom rekel, probal te proto javne uprave, preko zdravniške zbornice, se pravim, na začetku je bilo zanimivo, ker si določena znanja dobival, ampak potem, ko se je začela pa stvar izrazito ponavljati, sem sklenil, da je čas, da grem stran. To si bil res na najbrž nekih bolj podfunkcijah izvršilnih. Popolnoma administrativne funkcije. Ja, tako bom rekel, javna uprava, administracija, način. To verjamem, da te je hitro nehal zanimati. Vem, ampak sej si del sistema, nekaterim to izrazito odgovarja, ne rečem. Ampak jaz nisem tak tip človeka, da bi me to potegnilo. Potem nekje je bilo te informacijskih tehnologij, tam sem kar precej delal, pa so se potem začeli spet določeni projekti ponavljati. Tako sem malo kroženo okrog, bi temu rekel. No. Ravno to, če sem že pritegnil zdravniško zbornico ven, vse tako kot zdravniki pri specializacijah krožijo po različnih panogah in se v bistvu učijo. Tako je nekako tudi pri meni izgledalo. Kar se tiče pa fakultete, pa teh stvari, jaz moram reči, da tukaj se pa pojavijo druge težave. Ne. Tukaj imamo pa fundamentalen problem v Sloveniji, bi rekel, da premalo je cel učni proces orientiran v smeri, da bi se učili reševanja problemov, ne pa v bistvu učenja nekih stvari na pamet. Se zato dobimo tudi te lestvice funkcionalne nepismenosti in podobnih stvari in tudi tam zmanjka hitro motivacije. V bistvu, če ne bi dobival izzivov, če ne bi naredil preseka s tem, da sem tudi za nekaj časa skočil v Bruselj, lahko premislil, pa se učil v praksi, kako te stvari delujejo, Sej ne veš, sej po končani fakulteti ne veš, kako se osnovne procese pelje, kaj šele, da bi bil najbolj primeren politik samo zaradi tega, ker imaš te stvari. Kakšen okus FDV-ja politologije ti ostaja? V smislu ideološko, monotono, v smislu, da se nisi najdel z svetovnim nazorom večine profesorjev tam? Ah, to gotovo ne. A pa te to ni izučil tudi, saj pri argumentiranju ali pa pri ne vem čim? Ja, je bila gotovo ena izmed dodanih vrednosti, če temu lahko tako rečem. Ne, kar sem se jaz naučil najbolj na fakulteti, kako najti neko pot, kjer z najmanj napora lahko dosežeš največ. To je to. In se mi zdi, da je ta fakultet... V smislu pri ocenah, ali kaj? Pa ne pri ocenah, v smislu jadranja čez neke zadeve. In se mi zdi, da je ta fakulteta zelo naravnana v to smer. Aha. To je mogoče največji doprinos tega. Je pa tudi res, da smo prihajali iz malo drugačnega okolja. Jaz sem delal v škofijsko gimnazijo. No, sej ta prehod iz ŠKG-ja na FDV mi je zelo zanimivo. Te je to šokiralo? Ali si bil pripravljen že prej? Ali? Ne, pripravljen gotovo nisem bil. Nisem bil, si imel pa mogoče malo drugačno samozavest, kot jo ima kdo, ki gre po drugačnih korakih. Aha. In zaradi tega se potem nisi sekiral, ali si bil pa mogoče malo bolj pripravljen določene stvari argumentirati na malo drugačen način. Že prej si bil čuden, pa mečkem bolj izklesan, ali kaj? Tako je. Vem, da mogoče to vsem asistentom ni bilo najbolj všeč, ampak v redu, če si znal argumentirati, se mi zdi, da so ljudje zelo hitro to cenili. Vemo pa, kako je v družboslovju na splošno, pa to so neke raziskave govorile pred časom o tem, da tako je 70% ljudi, ki se ukvarjajo z družbo oziroma sociologijo, nagnjenih bolj v levo,
20% je nekje na sredi, 10% je pa bolj konzervativnih. No in ena taka rdeča nit vseh dosedanjih 48 epizod Gorečega grma je to, da se ta glavne življenjske poklicanosti ne rodijo na faksih, ne. Ampak v obštudijskih dejavnostih in je na nek način Goreči grm s tem tudi neke vrste izpraševanje vesti nas vseh poslušalcev, kaj delamo poleg tistega primarnega, ne? Kolikor te nekako poznam, sta bile dve glavni ali pa tri glavne stvari, pa te neformalne. Ena je bila ta Brusel, kjer si bil asistent, čeprav vem, gosta moje pete epizode, gospoda Peterleta. Potem si bil na Fokusu 2031, kar je v bistvu podaljšek une zgodbe, ker ta društvo oziroma Think Tank je Peterle ustanovil, čeprav približno iniciral ga je leta 2011, ja. Drži. Potem tretja zgodba, ki bi jo pa omenil, se bo vse tri komentirala, je pa v bistvu politični boj za zakon o financiranju osnovnega šolstva, ne? Kjer si kot starš otrok na osnovni šoli Alojzija Šuštarja bil v bistvu civilna družba. Ja, vsega pomalo. Se pravim, da vedno me je to družbeno zanimalo, oziroma vedno me je družbeno zanimalo, pa verjetno to pride z mladosti, ampak zelo, zelo si dovzeten za neke krivice v družbi, ki se dogajajo. In glede na mojo strukturiranost uma, ali kako bi, če lahko temu tako rečem, sem pa naravnan v to smer, da iščeš vedno način, kako strukturno te stvari popraviti. Lahko se lotimo sicer od primera do primera, ampak to je probaš pa pomagati vsakemu takih človeku, ampak mene pa bolj zanima, bom rekel, ta široka zgodba, če lahko postavimo sistem, ki bo lahko pomagal večim. Ne? In to je to. Zelo malo ljudi je takih. V smislu, na karitativnem področju pomagati posamezni družini, ja. Tam, kjer se takoj vidi, smo Slovenci blesteči. Tam smo prvaki, ja, drži. Na političnem delovanju in zdaj, kaj je vzrok? Ne? A je vzrok pač, ok, leta, ko nismo smeli biti tako aktivni, če nismo imeli partijske knjižce oziroma naši starši, ali je vzrok to, da nimamo državljanske pismenosti v šolah, ali kaj? To je zelo težko vprašanje, ampak jaz bi rekel, da je ena izmed stranpoti, recimo tistega prejšnjega časa, v katerem smo živeli, je bila ta, da se je ljudem vzemalo to osebno iniciativo. Ta sistem od spode na vzgor, tam smo bili navajeni poslušati navodila in delati tako, kot je nekdo drug rekel. Ali smo trenirali pobudništvo v bistvu. Ja, ali je bil to sistem, ali je bil nekdo drug, vedno si delal v dobro pač nečesa. Ne? Sistem ni nikoli delal v dobro človeka, če temu tako rečem. Vse mogoče, ja, ampak lahko tudi v veliki meri, da je. Se to je tudi ta dojemanje socializma v Sloveniji. Se ne rečem, veliko ljudem je pomagal, ampak pomagajo jim na način, da je fundamentalno izločil en del ljudi in to ni prav. Ne? Mi moramo imeti pa v polju oziroma v fokusu zanimanja absolutno vse. Se mi zdi, da ko so te stvari rasle organsko, ko so te stvari rasle od spoda na vzgor, se je lahko pogovarjalo o sistemih, se je lahko iskalo mogoče drugačne rešitve. Tukaj smo ljudje žal, pa Slovenci še vedno navajeni, da raje poslušamo navodila, kot pa da sami podozamemo iniciativo. In kako zdaj to uspodbuditi, jaz ravno mislim, da z nekimi projekti, kjer realno apliciramo znanje, ki ga pridobimo in tako naprej. Pa seveda z vsemi ekstrakurikuralnimi aktivnostmi. Ne? Ampak se pravim, tukaj bomo imeli v prihodnosti še velike izzive, ker se ta družba spreminja bliskovito, ker lahko opazimo, da skupnost ni ravno priljubljena, da družine niso ravno priljubljene in v bistvu zmanjšujemo polje, ki bomo pridobivali te socialne veščine. Glede na to, da smo tudi ljudje naravno egoistični oziroma po naravi izjemno egoistični, bi mogli temu dati še veliko več poudarka. Bomo še hitreje koga izločali, kot je to delo socializem mogoče v prihodnosti, ne? Ker enostavno ne bomo vedeli, da obstaja, ker bomo egoistično tako zaprti je v svoj komunikacijski mehurček. Sej smo že na tem, se lahko opažamo. Sej poglejte recimo, če se gibljamo samo v svojih komunikacijskih mehurčkih in jih nismo sposobni pokati ali pa pogledati na drugo stran, vsi se praktično ne znamo več pogovarjati. Ne? Če zdaj preslikam to na politično raven, polarizacijah, ki se nam dogaja, ni nič drugega kot to. Tudi mi smo snemali s prijatelji enega izmed podcastov, ki se imenuje Peto kolo. Največkrat slišano, bom rekel, strani svetovno nazorsko različnih oziroma drugačnih od nas je bil stavek, a ja, se ti so pa normalni ljudje, s temi se da pa normalno pogovarjati. Kar je meni popolnoma nepredstavljivo, se z vsakim moraš normalno pogovarjati, potem pa so očiti argumente, zakaj razmišljamo drugače. Ampak smo prišli že tako daleč, da to očitno ni več mogoče. Žal.
Ko sem omenil te tri učne izkušnje, ekstrakurikularne zate, kaj si se naučil iz vseh teh treh projektov, pa mogoče tudi iz ostalih, kjer si družbeno deloval, pa ne bi bilo treba? Sej sem vodil tudi alumni klub Škofijske gimnazije, smo povezovali dijake, sej tukaj ni. Pa si bil politični analitik? Smo bili aktivni, vse, tega je bilo res veliko, no, se pravim, mislim, da ni minilo leto življenja, ko ne bi bil vključen vsaj dve, tri društva, pa imel tam neke funkcije oziroma nekaj delal. Ali je bila to organizacija izletov, ali je bila kaka bolj izvršna funkcija. Ampak se pravim, zdaj pa, če se fokusiram na te tri, ki si jih omenil, Bruselj imam v zelo lepem spominu. In sicer zaradi tega, ker sem mogoče takrat presekal z določenimi vzorci v Sloveniji. Z ženo so se glih dobro poročila. A je šla s tabo ali sta bila? Šla z mano, sva bila oba in v bistvu so imela nek tak po eni strani podaljšan honeymoon, če temu lahko tako rečem, zamenjala sva okolje, prvič bom rekel, sva bila res umaknjena od vsega tega podpornega sistema in sva bila prisiljena delati stvari čisto po svoje, v nekem drugem okolju in sva se še mogoče bolj povezala, pa učil sem se mogoče tudi tega političnega delovanja na malo drugem načinu, no. Vem, da se je Bruselj v zadnjih letih precej spremenil, ampak saj v tistem času, ko sem bil jaz gor, pa to je bilo tam okrog leta 2010. Je imela Slovenija še ugled, ne od predsedovanja? Ne, pa ne to, pa argumenti so nekaj šteli. Uh-huh. Jaz sem bil na soočenjih, kjer so ljudi dejansko sesuvali z argumenti, ne pa ad personam. Ne. Se ti zdi, da je tudi Bruselj šel v to smer zdaj? Ja, izrazito. Bolj kot Slovenija, če bi primerjal, ali en približen isti naklon poti v Maloro? Zelo veliko stvari je nelogičnih, ki se dogajajo gor, oziroma več procesov se upada, pa tudi verjetno v Sloveniji je temu tako, ampak mislim, da imamo odsotnost nekih velikih person, mentorjev, nekih moralnih avtoritet, ki bi znale naštimati pot, oziroma postaviti pot. Potem je pa še ta družbeni razvoj skozi socialna omrežja pripeljal do tega, da sebe vedno postavimo na prvo mesto in potem šele upoštevamo mnenje vseh drugih. In mešanica tega obojega skupaj nas v bistvu pripelje v stanje, kjer smo. In to stanje je pa izrazito tako, da so najbolj slišali tisti, ki so najbolj glasni. Ne pomeni pa, da so tisti, ki so najbolj glasni, da imajo najbolj prav. In Bruselj, ja, žal v tem mehurčku gor grejo stvari, kdaj tudi predaleč. Bruselj je mehurček zate. Ja, je. Ker je vsem, membrana je vsem zelo propustna, ljudje grejo pa pridajo pa... Membrana je bolj prepustna, to je res, ampak je tudi veliko več te želje po političnem ogajanju. Uh-huh. In potem sprejemati politične odločitve v želji potem, da bi nekomu ugajal, ne pa zato, ker je mogoče nekaj prav ali pa dobro, je lahko zelo narobe. Ne? Se glede, recimo, klasičen primer političnega ogajanja pa popolnoma napačnih odločitev je recimo nemška energetska politika, kjer je Angela Merkel zaprla jedrske elektrarne zato, ker je nekaj časa kazalo javno mnenje, da je mogoče, so ljudje bolj naklonjeni zelenim energijam, zdaj pa lahko vidimo, da so v nepredstavljivih težavah, kar se tega tiče. Populizem nas mal. Populizem nas večkrat, ja. To je bil Bruselj. Se pravi, Bruselj 2010 je bil zelo drugačen kot Bruselj 2023. Ja, se pravi, in stvari se bliskovito spreminjajo. Poleg tega sem bil tudi jaz mlajši. Ne? To je tudi treba vzeti v zakup. Da bi zdaj tudi... Takrat sem bil star 25 let, vidiš. To je nekako bil v fazi tega formiranja, mogoče zato dojemal tudi stvari drugače. Ampak vseeno se ji učimaš vendarle odprte. Ne? Potem sem se nekako vračal v Slovenijo, iskal svoje priložnosti tukaj, dobil izziv, da prevzamem fokus in probam z njega nekaj narediti. Potem se je pa začela ta kalvarija, bom rekel, slovenskega, družbeno, pa ne vem, če lahko rečem političnega, ampak družbenega delovanja. A tam si nekako v tem fokus času, ko si pač, če te prav razumem, poskušal biti del neke civilne družbe, politične, ki si prizadeva kot think tank, ne, se pravi za poslušalce mogoče možganski trust. To so društva, ki skušajo oblikovati neka priporočila za to, da stranke, ker stranka ne more vsega sama izumiti, ne, stranka vedno rab odzadi neko civilno družbo, ki bo Pa jaz ne bi vezal, govorila, jaz se mogoče to eden izver procesov, ki sem se ga gor naučil, ampak politične stranke niso vse mogočne, ne. Vsaj po mojem prepričanju bi mogla politika dobro delovati tako, da bi ko pride na oblast ali pa že prej v fazi formiranja programov pogledala malo po politični krajini ali pa po družbeni krajini in se pustila podučiti v določenih procesih. Ker vendarle so določeni ljudje, ki se ukvarjajo s stvarmi
precej časa, ki te stvari že prefiltrirajo in v bistvu tega procesa ni treba tebi početi in določene ideje so zelo dobre. In če imaš več takih miselnih vozlišč, recimo, ki so sposobna določene probleme v družbi zelo koherentno nasloviti, je v bistvu potem naloga politične stranke toliko lažja, ker to prepisati v nek politični jezik v resnici ni tako težko. Ne? Tega ni bilo. Vse mogoče takrat sem šel za nosom ravno v tej smeri, da če bomo delali dobro, pa če bomo delali učinkovito, bodo to povzemale te ideje tudi politične stranke in se bo dal kaj s tem narediti. Ne? Seveda hitro prideš na ta slovenski reality check. Da strank neka artikulirana mnenja ne zanimajo. Ne, ne da strank artikulirana mnenja ne zanimajo, pa da v bistvu večina političnih strank, da ima politične inštitute, ki jih ima, v bistvu bolj kot ne kot vzvod za prikrito financiranje političnih kampanj. In to je to. In te inštitute, ki jih lahko danes spremljamo, ki so zelo glasni, niso nič drugega kot to. So podaljšek politične stranke, vendar le z ugodnosti, ki jih pa politične stranke ne morejo imeti. Če zdaj skočim malo na analizo, recimo zakona o političnih strankah, neumnost je. Ne? Recimo ena izrazita je, da politične stranke ne smejo financirati pravne osebe. Tukaj imamo prepoved. Lahko financirajo samo fizične osebe, pa še to v določenem omejenem znesku. In določene stranke so iznašle tukaj obvod, enostavno se ustanovi inštitut, recimo eden takih je klasično taki, ga vodijo neke dame, ki so zdaj zelo glasne, ampak prednost inštituta, če je organiziran kot zavod ali pa kot društvo, je pa v tem, da lahko prejema donacije strani fizičnih oseb, da lahko prejema tudi donacije stujine, kar je spet prepovedano za politične stranke, ukvarjajo se pa z izrazito političnimi temami in to je eno z drugim zelo povezano in zelo usklajeno. Se mi zdi, da smo nad Slovenijo precej hitro obupali, začeli sodelovati bolj kot ne s tujino in pisati indekse potem. V bistvu to je bil tist nek osnoven lifeline fokusa, ki je pa po drugi strani omogočal ravno to, da sem se jaz lahko pa tudi družbeno izpostavljal, tudi na vzven, da sem lahko pisal, da sem bil pisoč, da sem lahko komentiral zadeve. In se oblikoval kot politični analitik. Ja. In si bil pa praktično po vseh medijih že zdaj, le res. Ja, kot politični analitik po vseh mainstream medijih. Mislim, da ni minil en teden, ko se ne bi pojavil kjerkoli. Kakšen je bil ta kot življenja? To je najbrž malo lažje, ne? Ker nimaš v angleščini se temu reče you don't have your skin in the game, ne? Po eni strani, lahko v dozuni gledaš, ne? Najlažje je komentirati, seveda vedno je temu tako. Pa ravno zaradi tega, ker sem rekel, da smo delali določene indekse s tujino, sem imel lifeline zagotovljen, kar pomeni, da... Če si kaj narobe rekel, ti niso financirali mi ni, tako je, mi ni bilo treba odgovarjati oziroma nisem bil deležen teh grožen, da ne bi dejansko povedal tega, kar dejansko mislim. In to se mi zdi, da so ljudje prepoznali in se je v tem tudi gradilo naprej. Seveda v skladu z mojim svetovnim nazorom, z mojim prepričanjem in tako naprej. Je bila zanimiva izkušnja. Mala adrenalina, ne, vsem, ali ne? Mala adrenalina, pa ne vem, če ima dejansko, ker politik je zdaj aktiven, dobro, pustimo teh, ki so res na vrhu, ne? V državnem zboru, mogoče izmed teh novejših, ki prihajajo na sceno, tudi toliko časa pred kamero, kot sem ga imel sam. To je tudi ena zanimiva izkušnja. Se zato pravim, da mogoče vsa ta pot, ki me je vodila, me je pripeljala nekako do tega, kjer sem danes. Ampak te izjave, pa to si že prej znal, ne? Česa si se učil v tem politično-analitičnem obdobju? Kaj je bilo tisto, kar ti je to obdobje dalo? Ne, vse malo obrti. No. Je neka obrt, ki se moraš priučiti. Ne? Pred kamero, recimo, če je na voljo, ne vem, 10-minutni segment in sta dva analitika, pač veš, da več kot 2-3 stavkov ne boš dobil in se pač izrazito fokusiraš na to, da nekako oblikuješ te 2-3 misli, ki jih moraš v vsakem primeru povedati in jih poveš na določeno temo. Da izčistiš svoje sporočilo. Izčistiš sporočilo, da ga znaš podati, da znaš tudi komunicirati z novinarji, recimo na drug način, da se ne pustiš motiti, da bi ti presekali oni to sporočilo, ampak da ga kljub temu poveš. Da znaš šahirati z novinarjem. Ne? Predvsem pa tudi gre za neko vzpostavljanje odnosa z njimi. No, se mislim, da... Bolj kot ne, smo z vsemi v dobrih odnosih in tudi zdaj in mislim, da z mano niso imeli kakšnih težav. Pa postavljam si, malo večje odgovornosti, malo več ljudi te vidi. Pol te pa nekaj zelo razkural pri financiranju osnovnega šolstva, ne? Ja, čeprav je ta zgodba... A te je čustveno razkural, ali si sam videl priložnost, dejmo to uštimati, ali kaj? Kako ne, to, kakšen je bil goreči garan, ki te je poklical v civilno družbo za boj za financiranje privat šol?
Moram reči, da ja, takrat me je razkuril en minister, no. Da, tako bom rekel. Mal je se upadal s tem obdobjem, da mogoče sem iskal kakšen nov izziv. Otroci so se začeli šolati na osnovni šoli, sicer ta zgodba o financiranju osnovnih šol pa ustavno presoje nekaj časa potekala, to sem želel reči. Mm. Ampak, že 10 let skor preden ste se začeli fajtati, ne? Ne, vse skupaj 8 let je bila z zaključkom, od začetka do zaključka. Okay. Ampak takrat se je pa pojavil minister Pikalo z nekim svojim izrazitim predlogom, ki je šel pa v popolnoma napačno smer. Ne. To moram reči, da me je pogrelo do te mere, da si nekako rekel pri sebi, dobro, zdaj pa dovolj, zdaj pa dajmo probati te stvari končno enkrat urediti in spremeniti. Ne. In prva faza te bitke je bila, da je bilo treba sesuti predlog ministra v koalicijski vladi. Če to razumemo, oziroma bom rekel tako, on je bil minister vlade, ki je imela večino v parlamentu in zakon je padel. To moram reči, da sem zelo ponosen, da nam je to uspelo narediti, ker mislim, da bi imela ta zadeva katastrofalne posledice, ne samo za to hipno stanje financiranja, to je še najmanj, ampak za celoten sistem, ki bi postal izrazito zaprt monolit, zdaj se ga pa še vse na eni strani malo odprtosti drži. Tako da ja, to je bila prva zgodba, najprej zruši ta predlog, potem pa še tista težja pot predlog pripravi do tega, da se je stvar zaključila, kar pomeni, da je bilo treba spisati zakon, ga dati v proceduro, pomagati, da so te stvari tekle, ne? Da so se te stvari enkrat zaključile in da je recimo stvar bolj kot neurejena. Sicer moram reči, da stvari še vedno niso optimalne, ker vendarle ne gre za popolnoma izenačeno financiranje, ampak nekaj govorimo, če je bilo prej sofinancirano v višini 85%, je zdaj v poprečju v višini 96%. Mm. Kar pomeni, da imajo starši otrok, ki obiskujejo te osnovne šole, bistveno manjše breme, da so šolnine manjše, kar tudi pomeni, da si lahko privoščijo to šolo tudi tisti, ki prihajajo z malo slabših socialnih okolij. In to je pa recimo stvar, ki je, bom rekel, neke politiki leve provenjence nikakor niso želeli razumeti. To je bila, bom rekel, moram reči, kar uspešna formativna bitka in tudi priložnost, da nekako apliciraš to znanje, ki si ga pridobil tekom let v prakso. To je bilo pa še več adrenalina najbrž kot politični analitik, ali ne? Ja, adrenalina je bilo polno. Se politični analitik sem postal po tej bitki v resnici. A ja, si pol. Najprej je bila ta, bom rekel, civilna družbena pobuda. Tam so te drugi tvoji sodelavci, kar sem jih poznal, pa ko sem se z njimi pogovarjal, kar pohvalil, da znaš zelo dobro umiriti strasti, da ne reagiraš čustveno, da znaš vsazga človeka pogledati v oči in reči, seveda, tudi ti si človek, tudi ti moraš svoje interese zadovoljevati, ampak dajmo se skupaj dogovor, da bo najbolj za vse. Ne? Ja, vedno so stvari uspešne, če uspeš sestaviti neko širšo pahljačo. Tako kot si rekel, nekaj je ta moja, bom rekel, moja osebnost, ki je taka, kot je. Vem, da je empatija zelo velik del tega mojega političnega delovanja, oziroma mojega splošnega delovanja pa pogovarjanja. Mislim, da znam ustvariti ta varni prostor, da se ljudje lahko izrazijo. In to je tisto, kar je pomembno, ker če se pa ljudje lahko izrazijo, potem je seveda tudi priložnost, da najdemo stične točke. Kar nam je pri tem zasebnem šolstvu takrat uspelo, je bilo to, da smo našli stične točke med svetovno nazorsko ali pa ideološko popolnoma različnimi stvarmi. Pa če zdaj naštejemo od Valdorske šole do katoliške šole, do Montessori, do popolnoma vseh drugih vzgojnih principov in vsi so se počutili nekako del te zgodbe in jaz moram reči, da je bila to največja dodana vrednost vsega. In ravno zaradi tega, ker so se vsi počutili del te zgodbe, je potem ministrov učitek, da smo ideološki izpadel zelo banalen, ne? In je začel zgubljati tukaj potem hitro to podstat, ki je mislil, da se jo ustvaril. A tebe je minister Pikalo imel tudi na faksu? Ne. Ne? Ne. Se nista srečala? Ne. Bilo še pred mojim časom očitno. Zdaj ali pa po mojem času je on šele prišel, ja. Ta pahljača raznolikosti, o kateri si govoril, se je pa potem v tej predvoljeni zgodbi lani, ne, povežimo Slovenijo, tudi kazala, tam si bil tudi dost medijsko izpostavljen kot koordinator 5 strank, ki so skušale z isto skupno listo na volitvah nastopati, ne? Ja, čeprav mogoče je tukaj treba malo razločiti vse te zadeve. Res, da je bila ideja v določenih stvarih zelo podobna, ampak moja vloga je bila pa popolnoma drugačna. Če sem imel pri teh prejšnjih zgodbah neko legitimnost, da sem sprejemal odločitve, pa da si probal te odločitve oblikovati, pa pripovežimo Slovenijo, že v te legitimnosti nisem imel. Jaz sem bil dan v neko funkcijo,
ker se je sicer od mene terjalo nekaj odločitev, ko sem pa dal te odločitve od sebe, so mi jih pa drugi, ki so bili recimo predsedniki političnih strank, te odločitve porušili in nisem prišel do izraza. Sem bil bolj svetovalec kot pa šef. Sem bil bolj svetovalec kot šef, ja. In mislim, če bi stvari potekale malo drugačne, malo na drugačen način, če bi se bili določeni egi tudi sposobni takrat umakniti oziroma postaviti v bolj mentorsko vlogo, bi stvari bile danes mnogo, mnogo drugačne. Ampak po drugi strani se mi zdi, da je tudi to dobro, da se do določene mere stvari prečistijo. Tudi jaz ne bi bil danes na funkciji, ker sem, če se ta poraz na teh volitvah ne bi zgodil. Se je pa pokazalo predvsem veliko, kar nekaj teh indicov, na katerih lahko tudi osebno gradim, ki lahko prinaša neke vrste rezultat. In to so vse, bom rekel, dragocene izkušnje. Mm. Seveda, na koncu si razočaran, ko ne uspe, kaj je politično, no, ampak se pravim, iz poraza v poraz k novim načeloma v zmago, se tako je v življenju. No, potem pa po volitvah, mislim, da sem jaz celo ležel s COVID-om, da je bilo julija, ko ste imeli kongres SLS-a, ko jaz sploh nič nisem vedel, da ti kandidiraš in tako naprej, ampak pač sem tist videl na YouTube-u, je bil live prenos, odprem in ti kandidiraš za predsednika. Kaj? Zanimivo. Kakšni so občutki bili, ko si bil izvoljen, se si bil edini kandidat, to ni bilo nekega dopaminskega šoka, najbrž ne, ampak bolj... Ja, bilo je vsega poveliko, no, tako bom rekel. Ne vsega pomalo, vsega poveliko. Ne vsega pomalo, ja. Ta zgodba se v bistvu odvila bliskovito hitro. Po parlamentarnih volitvah smo imeli neko klauzuro, če se ne motim, v Škofji Loki. Ivan Omanu se je na zmincu, je Pahor prišel eno ploščo odpret. In potem je bila klauzura ljudske stranke, kamor sem bil povabljen pa ravno zaradi te funkcije govorca, ker je bila tema klauzure analiza vzrokov za poraz. In, a od vseh petih ali samo od SLS? Ne, samo od SLS-a takrat. Debata je bila seveda zelo dolga, zelo čustvena, ampak debata se je vrtela bolj kot ne okrog leta 96. Sediš noter, na koncu sem se vendarle priglasil k besedi, sem rekel, sem povedal par misli, kar mislim, da je bilo dobro, da bi naredili. Predvsem pa, da ta nahrbtnik leta 96 nekako pustijo za seboj, so se pa začeli te klici, bom rekel, ljudi z terena, ljudske stranke, ki so me začeli nagovarjati v to smer, naj vendarle premislim. In, to je bilo dejansko več klicov. Ja, tega je bilo precej. Če se namotim, so me prvi klical z gorenjske strani. En izmed teh lokalnih odborov, naj vendarle premislim, naj... In ja, potem se pravim, časa za odločitev ni bilo veliko, kongres je bil sklican julija in moram reči, da sem v enem mestu se mogel te stvari odločiti in nekako začrtati svojo pot. Če se vrnemo na začetek, toliko zelo dolgi pogovori z ženo tudi niso mogli biti, ne? Če je bilo tokrat čas. No, sej, najprej moraš pri sebi najti nek mir, ne? Ali greš v to zgodbo ali ne. Najprej se moraš vprašati, lahko kaj spremenim, na kak način bom kaj naredil. In pol, ko v resnici vidiš, da z malo drugačnim pristopom lahko dosežeš nek rezultat, se mi zdi, da je bilo to nekaj naravnega, no, kar se je zgodilo. Svetovno nazorsko nismo imeli težav, ker smo se zmeri gibali po tem delu političnega prostora. Ti si zelo na sredini, ne? Desno sredinski, ja. Vsi bi radi bili na sredini, ampak ti si mogoče eden najbolj, kaj jih poznam. hvala za ta kompliment. Dojemaš kot kompliment, ne? Ne, jaz sem... Če bi se mogel definirati politično, bi rekel, da nekako izviram iz tega personalizma. Poanta je v tem, da, pa bom zelo na hitro povedal, da imamo, ne vem, posameznika, da imamo najprej seveda posameznika, ki ima svoje dostojanstvo in to dostojanstvo je nekaj najbolj svetega, največjega, kar je treba v vsakem primeru spoštovati. Ampak ta posameznik ima seveda potem talente, ki jih je treba razviti. Če so te stvari delane pravilno skozi družbo ali pa skozi skupnost, potem čuti do tega tudi odgovornost. In pripada. Pripada ji, ne. Moj namen je, oziroma moje prepričanje je bilo vedno iskanje tega sistema, kako to narediti, da ljudje lahko po eni strani razvijajo svoje talente, po drugi strani pa razvijajo to odgovornost do te skupnosti, ki je te talente razvijala. In tukaj smo se zelo, zelo našli s tem personalističnim, bom rekel, političnim svetovno-nazorskim pogledom. Mogoče v Nemčiji ga pozna bolj pod izrazom krščanska demokracija, pri nas so te pojmi tako tuk pomešani, da nima smisla o tem razlagati. Ampak v bistvu skozi ta, bom rekel, koncept odgovornosti nekako potem razvijamo tudi vse podsisteme v državi in tukaj pridemo
seveda na pomen subsidiarnosti, pridemo na pomen socialno-tržnega gospodarstva in tako naprej. To je bila tudi linija, ki jo je izrazito zagovarjal Ivan Oman in tukaj smo se hitro našli. Kar se tiče po organizacijsko pa kadrovsko, stranke vendarle doživela tretji zaporedni poraz na parlamentarnih volitvah, veliko ljudi je viselo, lahko si celo upam reče, pa dobro, naj se ne izrazim preveč samo všečno, ampak če ne bi prevzel stranke, bi verjetno ta stranka propadla. Tako so bile stvari dale zapeljane. Ja, noben mu se najbrž ni več dal ukvarjati, ne? Ja, noben mu se ni dal ukvarjati. Po drugi strani imaš pa čudovito mrežo ljudi po terenu, ki bi radi nekaj spremenili. Ta stranka je še celo izrazito tako naravnana, da dela ravno to, kar bi mogla biti po mojem smislu bistvo politike, hitro razume probleme in gre te probleme takoj reševati. Ne vpraša se, zdaj pa ne filozofira, pa ne dela ne vem kakih naročil, kako bomo te stvari rešili, ali pa nekih išče mnen, ampak kdaj mogoče tudi nonšalantno, če teče voda z neke lukne, bodo ravno ljudje ljudske stranke tisti, ki bodo prvi prejeli za lopat in to puščanje vode ustavljene. In po eni strani imeti to mrežo ljudi po terenu, ki so naravnani, tako, ki delajo, tako, ki vidijo probleme, hkrati so pa zelo ponosni, da so to, kar so. Po drugi strani pa mogoče ta komunikacijski šum med njimi, ki obstajajo, pa komunikacijski šum do vrha stranke, se mi je zdelo, da lahko z nekim pravim pristopom te stvari premagamo. In se mi zdi, da smo tam, res da je še veliko dela pred nami, da se dogaja res ogromno, mogoče ne toliko navzven, kolikor zdaj navznoter. Pa kde je to neka priložnost? Ja, zdaj se navzven nič ne vidim, ampak upam, da navznoter veliko delate. Ne? 3 leta je dovolitev. Če imamo kdaj, imamo danes luksus časa, da to lahko naredimo. Ker volitve so pa izrazito krizni management. Vedno, ko padeš na volitve, moraš vse druge procese pustiti in vsi se morajo ukvarjati samo z volitvami. Mm. In zdaj imam pa dejansko čas. Tihi čas. Tihi čas, da vse te procese probaš nekako postaviti. Poslovni model je pa to, da tist, ki ste dobili več kot 1% ali kaj? Ne, ni. Da iz tistega plačo dobivaš zdaj za ta čas ali kaj? Ne, sploh ne. Ta poslovni model ne bi zdržal. Ne. Nekaj je, kar pride iz strani financiranja oziroma z naslova državno-zborskih volitev, ampak ta del je mnogo manjši. Večji del financiranja stranke pride z naslova občinskih odborov. Tudi tam so stranke po občinah deležne določenega dela financiranja in ta je mnogo bolj pomemben kot recimo državno-zborski. Je pa treba tudi vedeti, da smo lokalno med najmočnejšimi strankami, tako da Neki kapne iz tega ven oziroma kapne dovolj, da omogoča normalno delo. In Je pa tudi en ta sveti gral, ne, v tej stranki, tako tista predvojna SLS, ki je bila v bistvu taka, kot je zdaj Gibanje Svoboda, ne? Vse obsegajoča. Ne vse obsegajoča, predvojna SLS je bila dvakrat večja, kot je danes Gibanje Svoboda. Po procentih. Tega se mogoče ne zavedamo dovolj, ampak Daj, tudi to mogoče bil eden od vzrokov za pol, kasnejši prevrat, ne? Gotovo, sej pa ne bova mogoče načela te pol pretekle zgodovine, ampak je velika odgovornost, je velika tradicija, je veliko imi. Bolj me to zanima, ja, kakšen je odnos tebe do tega svetega grala, ki se je pol tudi med NSI-jem pa SLS-om so ga nekaj prenašali, pa ga, oziroma hotel pa. Tako, je neka taka bit naslednik tiste kao. Ne. Se mi smo pravno formalni naslednik predvojne ljudske stranke, današnja ljudska stranka. To mislim. In to nasledstvo je prišlo na nas po združitvi s krščanskimi demokrati leta 2000. Tako, ja. Pomembno je, dobro, nekaj je seveda stvar prestiža, kdo je naslednik tiste zgodbe, ampak po drugi strani je pa to en velik bazen idej, en velik bazen političnih vzorcev, ki jih lahko, bom rekel, prenoviš in impliciraš na današnji politični čas. Vse ideje so bile mnogokrat univerzalne. Pa to sem že večkrat omenil, ampak recimo Slovenska ljudska stranka leta 1920 se je definirala kot stranka delavcev, obrtnikov in kmetov. Gesla, ki so bila tam, so popolnoma relevantna tudi danes, oziroma stvari, ki so jih želeli takrat spremeniti, so relevantne tudi danes. Veste, ljudska stranka predvojna je bila prva, ki je uvedla splošno volilno pravico na občinskih volitvah takrat. Ni bila to Jugoslavija po letu 45, mi smo imeli splošno volilno pravico že pred vojno. Sicer za kratek čas, ker jo je potem
kralj Aleksander prepovedal, ta enakopravnost je bila začrtana noter. Socialni čut je bil izrazito pomemben. Veliko nekih stvari na vdiha, ki jih lahko uporabljamo tudi danes. In jaz mislim, da je to neka stvar, ki jo ne smemo kar tako odrezati ali se odrešiti, ampak reči v redu. Res, da je stvar preteklosti, kar se tega tiče, ampak ideje, smer, navdih je pa lahko vendarle precej podoben. In tudi ljudje, ki so se takrat izoblikovali ali pa nekako oblikovali te stranke, imajo ideje, ki so neverjetno dobre. Ne? Sej, poglejte, Janez Evangelist Krek si praktično izmisli zadružništvo. Danes ga seveda v Sloveniji ne znamo popolnoma implicirati, ampak če gledamo, so to zgodbe o uspehu v Švici na Nizozemskem. Tako da ja, velika stvar navdiha, pa predvsem mogoče velika tudi odgovornost za nazaj. Po drugi strani pa se mi zdi, da ta sredinskost, ta vseobsegajočnost biti za vsakogar, tudi medijsko davk plačuje človek zaradi tega, ne? Zdi se mi, da pač ta zgodba Povežimo Slovenijo prejšnjih volitev je bila pač nezanimiva za veliko večino, ker je bila preveč mlačna, preveč sredinska, ni bila tok radikalna, ni bila tok čustvena, ni imela tok čustvenega naboja notera. Ne? Ja, podobno mogoče, najbrž se obeta tudi za bližno prihodnost. Ne? Mogoče drži, ja, ampak spet bom rekel, kaj je cilj, pa kje so egi vmes. Praviloma so stvari mnogo bolj čustvene, sploh v Sloveniji, ker so politične stranke zelo vezane s političnimi obrazi. Čustva budijo te ljudje. In, ne tok skrajnost. Ne tok skrajnost. Ljudje so tisti, ki budijo čustva. Ljudje so tisti, ki pač to uporabljajo tudi kot sredstvo politične mobilizacije. Ampak, veste, če bomo šli po tej poti, zgubimo cilj, kaj želimo s politiko sploh doseči. A je cilj politike to, da pumpamo ego enega politika? Ali cilj politike to, da probamo kaj spremeniti? Če jaz gledam, pa zdaj bomo uporabil tujko, ker je v slovenščini, nisem najdu še ekvivalenta pravega, endgame politike, ne? Sta blaginja in mir, po mojem prepričanju. In politika mora narediti vse v tej smeri, da pelje k večji blagini. Smoter bi lahko bila. Tako je, smoter. In k večji blagini in potem seveda, če so tudi odnosi v družbi normalno urejeni, pelje tudi k miru. Ne pa obratno. Če bomo pa mi dajali večjo pozornost političnim egom tem ali drugim, se ukvarjali, ne vem, pa zdaj bom zelo pavšalno rekel, ali samo z Golobom ali pa samo z Janšo, ne bo na koncu ne blaginje pa ne miru. In jaz tukaj mislim, da je treba ta preskok narediti. Eno vprašanje sem rekel, da te moram vprašati. Kaj so politiki pred tabo v Sloveniji v zadnjih 30 letih najbolj zafrkanli? Levi, desni. Kaj je tisto, kar je na mladih generacijah, da popravljajo? Potencijali niso bili izkoriščeni tako, kot bi bili lahko izkoriščeni. Mnogi izmed teh politikov, ki so bili pred nami, ravno niso znali presegati tega svojega političnega ega. Sej, zato govorimo tudi lahko o razlike med politiki in državniki. V Sloveniji smo imeli zelo, zelo redke državnike, ki so se bili sposobni v pravem trenutku omakniti in reči, glejte, to smo naredili, zato se umikamo, naše poslanstvo je končano. Tega zavedanja je bilo mnogo premalo. Po drugi strani še nismo usvojili pravega pojma oziroma prave definicije, kaj zares demokracija pomeni, pa kako zares živeti demokracijo. Nekje je ta politični razvoj, ki smo ga imeli, kjer pač tudi še ni minila generacija vmes, da bi to popolnoma živeli, ampak se to dogaja zdaj. V tem primeru, vsaj kar se tiče nekih, ki so nasledniki te kontinuitete, kar se tiče pa druge strani, pa tudi mogoče nekateri niso razumeli, kdaj je pravi čas, da se omaknejo, pa enostavno tudi bom rekel, se niso znali procesov delati. Bili so naturščiki, bili so samorastniki. Niso bili politični obrtniki. Ne? Niso bili pa politični obrtniki. In spet pri izobraževanju, ne? In tudi pri eni stvari, ki je nama obema, se mi zdi zelo blizu mentorstvo. Ne? Drži. Se to je tudi ena največjih mojih težav, da zakaj se treba tudi na tujino nasloniti, ker v Sloveniji praktično bazen mentorjev izčrpaš zelo hitro. Jih ni. Kdo so bili tvoji mentori? Jeden izmed prvih. Koga bi izpostavil pa pohvalu? Je Lojze Peterle bil eden prvih, ki je ta talent moj odkril. Kako je postopal? Za katero stvar si mu hvaležen? Vrgu me je v vodo. Zdaj pa plavaj, dal je izzive pred mano in mi je dal veliko svobode, da sem lahko plaval. Seveda, v pravih trenutkih
se pogovarjal z mano, usmerjal oziroma skušal usmerjati. Poleg tega je bilo zanimivo opazovati ljudi od blizu, se nimaš vsak dan možnosti opazovati nekoga pri delu in jaz mislim, da ko je bil sistem okrog njega postavljen dobro, je on tudi lahko zablestel in premaknil določene stvari naprej. Sploh v Bruslu se je to večkrat videlo, ker je, se pravi, če so bili predlogi dobro sestavljeni, imel on to neverjetno sposobnost, da je dodal piko na i. Maš pol še kakšnega mentorja? Pod vsakega, s katerim sem sodeloval, sem se nekaj učil. No. Moram reči, da je on ta, ki je bil prvi, potem smo pa v bistvu dokaj organsko rasli. Med sabo se oblikovali. Ni bilo pa, da bi pa zdaj izpostavil kakšnega od aktualnih politikov, pa bolj težko, no. Bolj jih ni bilo. Ni to grozen? To je zelo grozno, ja. Ljudem se nekako podmladki niso zdeli pomembni. Tega znanja, ki so ga dobili, nekako niso znali prenašati na mlajše generacije. Zdaj, kaj iskati razloge v to, ko so prevzeli izvršilne funkcije, takrat z osamosvojitvijo so bili stari med 35 in 40 let. In popolnoma naravno je, da pri teh letih na svojem nasledstvu ne razmišljaš. Po drugi strani je pa tvoja politična doba izjemno dolga. Ja, s tem se nikoli niso ukvarjali oziroma potem, če odrivaš, pa ne spuščaš mogoče koga k sebi, pa pridemo do tega, da se hitro ostaneš na koncu sam ali se pa zapreš v neki izrazit mnenjski mehurček. Ne? Ker podobno v civilni družbi, tudi jaz sem že v kakšni epizodi tudi prej povedal, ne? Nisem imel praktično nobenega mentorja, vsej so določeni, ki sem jim hvaležen. Sem vsako stopničko naprej praktično brez očeta, če povemo malo pomoško. Ne? Ja, pa veliko delovne. Ljudi se čuti ogroženih. Jaz ne razumem, ampak ravno vloga očetovske funkcije je v tem, da naredim vse, da moji otroci razvijajo talente, da imajo dane okoliščine, da to lahko delajo, pa da jih probam nekako kdaj potisniti, če se jim zalomi, ne? Oziroma, da si lahko tist nek varen pristan, pa hkrati motivator, da kake stvari naredijo. Moje sporočilo tem starejšim, ko se gre za mentorstvo, je pelji, predaj odgovornost, verjemi, da zate se bo našlo delo. Ne bojo ti ga vzeli. Najverjetneje bojo delali del tvojega dela in to drugače, ne? Ampak zate se bo še vedno našlo. Sej ni treba, da razmišljamo vsi enako. Prav je, da razmišljamo različno in celo spodbojo bilo treba, da razmišljamo različno. Ne? Mečkem povezan je pa to tudi s cerkvijo, ne? In z naukom, ne? Se pravi z moralo. Strah nas je, ne? In iščemo zapovedi. Ja, to se mora ta vzgoja, kaj je prav, pa kaj ni prav, se mora začeti pa že zelo zgodaj, ne? V življenju. To ni stvar, ki bi se učil, bom rekel, na stara leta. Takrat lahko sankcioniraš, ne? In je pa res, če imaš pa neko odsotnost, ali moralne poti, ali da se ne zavedaš, kaj so vrednote, ali kako bi te stvari predajal, je pa mnogo težje to početi. No, glih na otroštvo sem te mislil še za konc napeljati. Kako zraste tak, Marko, kaj je, so bile tiste glavne poteze tvojega otroštva, ki so pol naredile vzlet tega letala? Tudi doma sem vedno čutil podporo. Da, če sem se česa lotil, so mi pustili proste roke, seveda pa zahtevali, če sem sprejel neko odločitev, da sem te stvari tudi spelal potem na nek način. Ne? Izrazito spomnim se, ko sem se upisoval na gimnazijo, sem šel čisto slučajno na informativni dan tja in moram reči, da sem takrat sprejel odločitev, da želim biti tam. Ne? Na Škofijsko. Na Škofijsko. Sicer stvar mogoče je marsikoga presenetila tudi doma, zakaj pa ravno to, pa zakaj ravno ta odločitev, ampak so rekli, glej, v redu, zaupamo ti pejdi tja. Ne? In v bistvu je to neka odločitev, ki me je zelo formirala tudi za naprej. Tako da ja, nekaj je bilo tega. Zmeri sem čutil to podporo, da lahko odločitev sprejemem, da lahko grem v neko smer, ko je. Tako da lahko tudi bi rekel, da sem imel srečno otroštvo. Sicer je bilo zaznamovano s tem, moja oba starša sta bila izjemno zasedena, kar pomeni, da je bilo tudi treba te trenutke iskati, ko si bil skupaj, da je bil ta čas kvaliteten. Tudi jaz mogoče zdaj vzgajam svoje otroke drugače kot oziroma posvečam več pozornosti temu, da smo več trenutkov skupaj, kot pa da je tih trenutkov manj. Tukaj se je doktrina tudi spremenila. Ne? Tukaj se je dobro, marsikaj se je spremenilo, ne? Ampak tako bom rekel, pejdi v svet in se brusi. Ne? To je v bistvu tudi to, kar je danes moja politično, ali pa bom rekel, socpolitično prepričanje. Kdaj pa te je družba začela zanimati sploh, se spomniš, kakšnega gorečega grma v zvezi s tem? Ja. So bili kakšni, ne vem, leta 91 ali? Vedno je bilo nekaj, no. Se mi zdi, da vedno se je najdel kak moment, ker si bil ti dovzeten. Tudi mogoče mi je bilo to malo zibko položeno, ker moja starša sta bila izrazito razpeta med Prekmurjem in Ljubljano. Ne, in so bile razlike.
velike tiste in te razlike si mogoče kot otrok tudi opazil. Si jih srkal, ne? In v bistvu, kljub temu, da sta, ne vem, se to sem že večkrat rekel, kljub temu, da sta študirala v Ljubljani in se ustvarila dom v Ljubljani, teh vezi, bom rekel, z matico nikoli nista prerezala. In v bistvu smo bili zelo veliko, krat praktično vsak vikend v Prekmurju in si imel ta, te kontrasti ne bi mogli biti večji, ne? Kot, bom rekel, nek center, periferija, v bistvu tako malo Slovenija v malem in na mikronivoju opažati razlike, kako se stvari delajo. Verjetno je tukaj iskati razlog. Zdaj je zelo različni kulturi na nek način. Ne? Ja, pa jezik, pa vse se jih. To je že skoraj čisto pravo medkulturno učenje, ne? Takrat bilo, ker recimo, je bilo tudi povezanosti vsem manj, tudi potovalo se je koliko časa. Ne? V najslabšem primeru 3 ure pa pol, 4 ure. Mm. V eno smer, ja. V petek ali kaj, pa v nedeljo nazaj. Ali pa v soboto zjutraj, ja, tako je to zgledalo, ja, pa v nedeljo nazaj. Uh-huh. In kaj se je pa tam dogajalo, Prekmurju? In ni, z družino si bil, matica je bila. Misliš širšo družino, ožjo itak. Dobro, starša plus vsi ostali, se še danes praktično so bili vsi dedki, babice, vsi bratranci, sestrične, tete, strici so še vedno v Prekmurju, ne? Uh-huh. Oziroma so bili, no, nekateri so že pokojni. In kako sta se pol ta dva svetova v te podrazila, v smislu vse si rekel, ampak si recimo kdaj razmišljal, da bi se tja preselil za skos? Ali je bilo enostavno toliko več priložnosti, da si v Ljubljani? Ne, tega razmisleka res ni bilo. Tega razmisleka pre meni ni bilo, sem bil že toliko, bom rekel, iztrgan iz tistega okolja ven. Mm. Ampak po drugi strani si pa tisto okolje zelo razumel. Se pravi, moj materni jezik je prekmurščina. Čeprav se mi danes mogoče ne čuti tega, ampak... Govoriš tekoče. Govorim tekoče, ja. Gučim tekoče, ne. To tudi. Yeah. Ampak se pravi, zmer je bilo to, bom rekel, nekako preklapljanje med eno in drugo realnostjo in tako kot si rekel, neke vrste medkulturno učenje in takrat, ko si srkajoči um, te stvari res opaziš in moram reči verjetno tudi zato, ker sem bil temu izpostavljen, imam danes večjo afiniteto do tega. Poleg tega še nekaj drugega, ne? Prekmurje je bilo zmeri malo zapostavljen del Slovenije. Uh-huh. Tam je bilo zelo veliko več krivic, se je dogajalo povprečnemu državljanu na tistem koncu kot tukaj, ne, in mogoče tudi zato ta malo bolj emotivna ali pa čustvena gledanje na to, kaj je pravično, pa kaj ne, pa da je res pravično za vse. Čisto za konec iz preteklosti še v prihodnost, kako daleč naprej razmišljaš in kakšna je tista oprijemljiva vizija, ki si jo pripravljen deliti? Ajde, prvi v poskus čez 3 leta biti v parlamentu, ali kaj? Ja. Ja, zmeri se treba zastaviti neke dolgoročne, srednjeročne, kratke cilje vsekakor. Če zdaj gledam politično pot, ja, spet vzpostavi, da stvar postane nek večji faktor, kot je danes. Čeprav moram reči, pa naj ne zveni ošabno, ampak prve volitve, ki so šle pod mano, smo jih zmagali. Ne? To se pravi lokalne, ampak tukaj je stvar izjemno specifična. Tako kot si dejal, ja, kratkoročno vzpostaviti vse procese, znotraj stranke ali pa politično modernizirati stranko, da bo ta sistem, ki je v bistvu omogočal ljudem na terenu, da se najbolj izrazijo in da bodo lahko delovali kot magnet na terenu in da bodo prišle te njihove dobre lastnosti najbolj do izraza. To mogoče kratkoročno, srednjeročno, seveda vrnitev v parlament ali pa kaj več. Mogoče tudi na srednji rok priti v kako bolj izvršno funkcijo, kjer določene stvari spremeni tudi na nivoju države, ker je vseeno lažje spreminjati iz funkcije stvari, kot pa v tem, da si kot del civilne družbe. Ni nemogoče, ampak so mnogo različni nivoji. Na dolgi rok pa, jaz bom tako rekel, počenjati vse v tem smislu, da lahko živi srečno in mirno življenje. V resnici človek ne rabi veliko, mislim, da svojo poklicanost sem odkril, svoje talente lahko udejanjam v vsakodnevnem življenju, po drugi strani imam družino, kar pomeni, da imam varno zavetje, da imam neko korenino, da tudi lahko to moje prepričanje ali pa moj način delovanja prenašam tudi na naslednjo generacijo in pa seveda, kar je pomembno, delati vse, da lahko spiš po noči. Ne? Mm-hmm. Tukaj sem si pa obljubil 2 stvari, prva je ta stvar, da si izjemno transparenten, vedno govoriš tako, kot misliš, vedno govoriš tako, kot čutiš, v politiki je to mogoče malo nenavadno, ampak po drugi strani ne spreminjaš svojega mnenja iz danes na jutri, pa to, da ljudem rečeš, ki jih imaš rad, da jih imaš rad. To je, bom rekel, je nek tist pravi odgovor na to, da lahko živiš neko srečno življenje in seveda na dolgi rok želim živeti srečno življenje, ker se bom čutil izpolnjenega in
kjer lahko naredim nekaj dobrega, ne samo zase, ampak tudi širše. Ne? In to je v bistvu tisto poslanstvo. Zdaj, ali bo to uspelo skozi politiko ali ne, bomo pa še videli. Bomo videli. Ne? Zgodb je bilo veliko in jih še veliko bo. Hvala ti za še eno spisano, skupaj spisano zgodbo, pa srečno na kratko, srednji in dolgoročni poti. Hvala tudi tebi, Matej, hvala za pogovor, pa seveda uspešno tudi tebi pri tvojem civilno-družbenem delu in doseganju sprememb v družbi, ki jih ta družba, bom rekel, kar krvavo potrebuje. Hvala.